lepem številu na predsvečanem dogodku, ki je posvečen naši letošnji nagrajenki, nagrada Milke in Metoda Badjura, naši dragi Zvonki. Badjurovo nagrajenko Zvonko Maguc. Draga Zvonka, svojim delom si se zapisala v spomin mnogim gledalcem, svojim prijateljem in sodelavcem pri skupnem ustvarjanju filmske umetnosti. Čestitam za podeljeno ti nagrado. Koliko ste se kaj razveselili, ko ste izvedeli, da boste vi letošnja nagrajenka za življenjsko delo? Pa tako zelo spet ne, ker sem nekako na vrsto že prišla, ne? Pa se vam zdijo, da so vaši poklici bili od nekdaj tako malo bolj zapostavljeni? Absolutno. Mislim, kar se filma tiče, vedno so režiser, igralec, scenarist, kar je prav, snemalec, ampak se mi zdi, da vsi dodatni poklici pri filmu so kar pomembni in da bi bilo treba malo večkrat nagraditi. Ja. Še morda kakšno sporočilo za konec? Nič, da vsi, ki delajo pred filmom, ne ga delajo z ljubeznijo. Koliko ste kaj veseli, no, da je ta nagrada letošnja za življenjsko delo šla vaši partnerki? Ja, zelo sem važen. Ponosen na svojo soprogo, pa predvsem vedno sem zelo vesel, ne glede, je to moja soproga, so to moji kolegi ali kdorkoli, kadar gre nagrada v prave roke. In jaz mislim, da je Zvonka si ob tem izjemnem opusu, ki ga ima za sabo, absolutno zasluži to nagrado za življenjsko delo. Je tudi doma opravljala ta posel, v smislu je tudi vas oblačila ali se niste pustili? Jaz sem se moral pustiti, ja. Ja, absolutno ona ne pusti, da imam rjave čevlje, pa črne nogavice, pa svetle hlače ali neki, ampak tle je kar zelo stroga, no, in jo moram ubogati. Včasih se uprem, ne, pa reče, lej, vedno hodeš kencotl okrog, no, ampak ni vedno, ne, zelo redko, da se po svoje oblečem.